Ponudba električnih avtomobilov se širi, kar je lahko samo dober znak. Zelo dober v bistvu, sploh ko se tega lotevajo praktično vse znamke. Zadnji primerek na našem testu je tale Kia Soul in zdi se mi, da je tole idealna osnova za električni avto. Vožnja z električnim avtomobilom je vedno ena taka fina sprostitev. Zelo nenaporna, menjalnika tehnično gledano ni, ampak samo reduktor, vi pa pritiskate eno stopalko za naprej, drugo za zavoro. Pri Soulu me malo moti zelo varčno servo, ker se izklaplja, ko ni potreben in se potem čuti ponovno klop. Ampak vse to vrčevanje je pri takšnih avtih potrebno. Poglejte recimo prezračevanje. Lahko nastavim, da deluje samo za voznika in zdaj, ko je mrzlo, posebej vklopim gretje. To seveda pokuri veliko elektronov in s tem poslabša doseg. Vem, da vas to najbolj zanima. Na relaciji sem dosegel z lepo vožnjo okoli 130 km. Vmes tudi pol avtocesta s hitrostjo 100 km na uro. Torej se da nekam prid. Pri tej Kia je sploh fino, ker ima tudi vtičnico KDMO, kar pomeni, da lahko na avtocestnem križu polnite na teh hitrih polnilnicah s 45 kW. Ko sem zadevo preizkusil, sem v pol ure napolnil slabih 80% baterije, torej za cirka 100 km. Da je priklop spredaj ni slabo, je pa bedno po zimi, ko boste imeli vedno umazane roke, ker se maska takoj umaže. Tudi sicer ima Soul takšne ravne površine, kar je super za preglednost, se pa s tem tudi zadaj hitro umaže. Ima še nekaj zanimivih domislic, recimo timer, da si vklopite, kdaj želite, da se polni. Takrat, ko je poceni elektrika, jasno. Pa da nastavite, kdaj želite, da se vklopi hlajenje ali gretje. Všeč mi je tkanina na sedežih, sedi se precej visoko, ampak je položaj za volanom dober. Pa tukaj ima še eno igračko, da tisti zvočnik v temi utripa v različnih barvah glede na base. Ja, nekaj za dušo. Soul ima tudi eno večjih baterij med električno konkurenco. Kapaciteta je 27 kWh, torej boste doma čisto prazno polnili nekaj 14 ur. Vgrajeni polnilnik pa lahko polni 6,6 kW, torej bo na hitrih polnilnicah, ki so po mestu, v praksi rabil okoli 5 ur. Sama baterija je litij-ionska polimerna, pri čemer nekateri pravijo, da ni dobra za mraz, kako se res obnese, pa bo pokazal čas. Je pa v tem trenutku jasno, da takšna Kia stane malenkost čez 35 tisoč evrov, subvencija torej 30, in bo še kar nekaj elektrike steklo po žicah, da bo takšen avto v večini slovenskih garaž.